Jo, Borut, ta car iz prejšnjega videa, ki dela zgodbi z meni, mi je odgovoril in njegovi občutki so mešani. Ne vem, če bi vam lih priporočal, da greste gledati njegov video, ker po nepotrebnem traja uro in pol, ampak v glavnem tip hoče noti spasti skuliran, kot da ga ni neki ganilo, čeprav v resnici se vidi, da je jezen ko feministka z menstruacijo na lepotnem tekmovanju. Bravo, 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 Marko, bravo, čestitam. Samo s tem, da jaz povem tudi kaj pametnega zraven, tem, kaj ti ne poveš, ne, pač gledam tuje videe, tuje komedijante, ki so bolj zanimivi, kot slovenski, pa bi mi ga lahko YouTube priporočil, ne, ker je kao trending, ne, pa mi ga ni, ne. Veš, kaj pravijo za komike, ne? Komiki živijo zelo žalostno življenje, ne govori neumnosti. Ne govori neumnosti. Mislim, da je v glavnem jezen, ker mu je iz mojega videa izpadlo, kot da ne verjamem lih v uporabnost teh njegovih napovedi o imenih. In tukaj bi res rad objasnil moje stališče, da ne bo kakšne pomote, ker jaz mislim, da to, kar on napoveduje o imenih, je totalna glupost. Res, če kdo ni štekal, te stvari zahtevajo manj intelekta kot besedila Franca Gorze. Pač ne. Če bi mogel izbirati med njegovimi napovedmi in unimi prepogibankami, ki so jih imele sošolke v osnovni šoli, pol rajši izberen sošolke. Ker oboji nakladajo, ampak one vsaj niso vsakič napovedale isto stvar. In potem izreže, ne? Ta bo imela dva otroka, ta bo imela dva otroka, ta bo imela dva otroka. Pač, kaj ne povem? Ne vem, če hočeš imeti prav, povej, da ime od nekoga nima veze s tem, koliko otrok bo imel. In če hočeš biti zanimiv, reči neko cifro različno dva enkrat za spremembo. Sem pogledal precej tvojih videov in samo v enem ali dveh primerih rečeš, da bo nekdo imel enega otroka in v 32 primerih rečeš, da bo imeli dva. Daj malo obrni ploščo enkrat za spremembo, ne vem, reči 8, da se malo userejo. Mislim, se ne jemlješ dejansko resno teh šloganj, ne? Ups, sem rekel šloganj. In seveda, ne, ti zapelješ to šloganje, šloganje, šloganje. Ja, jaz šlogam o imenih. Kakšna neumnost govoriš? Kakšna neumnost govoriš? Pač ljudem napoveduješ prihodnost. Kako bi ti temu rekel imenitenje? To bi bil en korak naprej na nek način, ker prvo si se izmišljeval zgodbice o imenih, zdaj pa si lahko izmisliš ime za izmišljevanje zgodbice o imenih. A ti sploh veš, a ti sploh si pogledal, kaj si jaz mislim o šloganju in kako jaz delam šloganje. Si pogledal? Daj, pejdi si pogledat, daj, prosim te, no. Ja, še en tvoj video, ki traja več kot uro, to sem komaj čakal. Ker če bi ti rekel, da si bil tam, recimo, ne, premo vedeževalcu in je bilo vse vredno in je vse prav povedal, sem bil pa astrologin in me je pozor na to in to, in to je ful dobro, kaj bi bilo? Požrli bi te. Ja, če bo šel ti kdaj, bom rekel banalno, vse so še druge sfere, ki jih se ljudje sramujejo, ki hodijo, pa ne vem zakaj, ne. Recimo bi šel k psihiatru. Ne? A bi rekel, ti sem bil pa psihiatru, ko imam težave. Ne, bi bil tiho. Prvo kot prvo, o temu bi govoril ves čas in drugo kot drugo, mislim, da je malo razlika. Če grejo ljudje k psihiatru, jih ni sram tega priznati, ker ljudje ne verjamejo v psihiatrijo, ampak ker je to znak, da je z njimi nekaj narobe. Pač, če greš k psihiatru, bo ljudje misli, da si zmešan, in če greš k vedeževalcu, bo je misli, da si glup. Sem bila pri astrologinji, sem bila pri, ne vem, predmo, ki mi je I Ching vrgo. A veš, kaj je I Ching, ne veš, ne? Dej malo pogugli, ne? Starodavno kitajsko šloganje. Okej, malo več kredibilnosti ima, ker je kitajsko in ne zahodno in vsi vemo, da Kitajci imajo ful boljše izkušnje z napovedovanjem, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. Če bi si ti malo poglobo v gematrijo, če bi si ti malo poglobo v numerologijo... Ker numerologija je še sprejemljiva, ne? Še ljudje sprejmejo, ne? Ne! Kaj si hecaš, ali kaj? Numerologija je mešanca med šloganjem in avtizmom. S kom se ti dobivaš, da so numerologi unita normalni v družbi? Kaj pa je, ne? Se vsedeš, prežgeš cigaret, pivo, vino. Ne, tako nigunde imajo provadi dva otroka in gledajo preveč v preteklost. Ne, zemi si kakšno knjigo od Rudolfa Steinerja, ne? Zemi si kakšno knjigo od Helene Blavatski. Zdaj malo zemi v roke Franca Bardona, ne? Ne, sorry, jaz nisem toliko za fantazijsko literaturo. A zdaj, boste rekli, kaj se ima zibržovat, kaj kupiš karte, vlačiš karte, nateguješ folk. Ah, ko bi jaz take stisnil za vrate, kaj ne razume, kaj ne razume. Ja, to bo ful pomagalo. Razumi!
Dej, Borut, probaj ti razumeti, da je to vse skupaj eno nakladanje. Recimo pri tem delu... Marko, ti ponovadi nimajo svoje firme, raje imajo dobro pozicijo v neki službi. Kako je to možno, če nas je preko 17.000 v Sloveniji? Nimamo niti dovolj podjetij, da bi prinesla toliko vodilnega kadra. Mislim, da če se nekaj izmišljuješ, pogledaj, ti štima vsaj matematika. Ne moreš se čuditi, da ljudem to z imeni spada vse malo čudno. Mislim, veš, kaj vse jim ti tukaj prodajaš? Mi si že izberemo ime. Ne, in potem ga mi sporočimo našim staršem, naši starši dobijo. Tukaj moramo kupiti, da imamo zavest kar pred rojstvom, da malo nekaj komuniciramo starši naprej in nazaj, da kar vemo, kakšno ime pomeni kakšen značaj in pol po rojstvu vse pozabimo in rabimo tebe, da nas spomneš. Mislim, brez zamere, ampak tukaj je malo glupo vse skupaj, še preden sploh pridemo do tvojih kiksov. Zato, kar sem rekel jaz za Teo, da je Teo po eni strani energetski porabnik, na drugi strani je pa vir energije, ne? Dej malo pomisli, ne? A ti si porabnik energije? Ne vem, če si, ne? To ti bo drugi dali povedati, ne? A si ti unik, ki daje energijo drugim? Seveda, da si unik, ki daje drugim energijo. Ja, ne vem, če jo dajem, ampak gleda ta video mi jo definitivno jemlje. Mislim, okej, da smo lahko vsakega malo, ampak kaj ta Teja zdaj je bolj vir ali bolj porabnik? Ker v enem videu rečeš, da je samo porabnik in v drugem, da je samo vir. Kaj zdaj tle? Če je oboje, bi bilo dobro dati neka razmerja ali nekaj, drugače kaj si bomo tle pomagali s tem? Ta elektrarna je porabnik energije, ker ima ful luči. Ja dobro, samo je ful več proizvede kot porabi. Dobro, kaj imamo stanoviti na vsako malenko zdaj, ali kaj je tle zdaj oporko? Ej! Kako je bil ta video manipuliran, ne? Kako je bilo to manipulirano narejeno? Kaj? Kaj je bilo manipulirano točno? Mislim, imaš uro in pol dolg video in v njemu nisi imel čas dati en primer manipulacije. Medtem ko to, da imam monetiziran kanal, omeniš 15-krat. Danes ti bom lahko dal dosti futra, zato da boš ti lahko še objavljal nove videe in da boš ti lahko seveda monetiziral tvoj kanal, tako ko ga monetiziraš, a ne? Pa tvoje šalce prodajo, pa tvoje majčke prodajo, ne? Pa tvojo novo spletno stran, ker tvoji video imajo samo eno funkcijo. Eno je čing, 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 a ne? Ker imaš monetiziran kanal, imaš majčke, imaš šalčke. Bro, te boli, da jaz služim, ali kaj? Sej ne se bat, odkar sem naredil video o tebi, imaš tudi ti dovolj naročnikov za to. Ni za kaj. Ja, lahko mi rečete dobra vila YouTube monetizacije. Ej, evo ti, lahko prodajam spodnje gate, pa ti spredi piše Merkel. Merkel obvlada. Ful dobra ideja, lahko jih naredimo skupaj. Spredaj Marko obvlada, zadaj Borut naklada. Še se ujema, ker bo v neposredni bližini tam, iz kjer vlečeš ven tvoje napovedi. Mi je pa malo žal, da sem z mojim videom zgleda zakuhal nekakšno družinsko dramo. In potem mi sin sporoči zjutraj naslednji dan, le kaj je naredil Marko. Če ne bi zdaj meni sin povedal, le kaj ti je naredil, ne, kaj ti je rekel. Kaj bi bilo, če bi moj sin imel drugačno ime, tisto, kar smo ga še zraven izbrali. In sem gotovo, da bi bilo verjetno kaj lažje, kaj drugače. Pardon, ni bil moj namen, da vam otežujem družinsko življenje. Smo pa, če ne drugo, vsaj ugotovili, da ima tvoj sin zgleda smisel za humor po mami. Ej, sin, če gledaš, čau! Ampak ti se usmeriš v tarče, kjer je soft target, kako rečejo Angleži, low hanging fruit. Ne? Stari, tvoja angleščina je low hanging fruit. Dej si tle najdu gold mine, touch here, especially woman. A ste sem prišli zaradi Markota 8 replayov. Hvala ti, thank you very much, you are welcome. Unbelievable. In sorry, ampak ne moreš se ukvarjati z čim tako smotanjem kot posploševanje karakteristik ljudi zaradi imena in se pol pritoževati, da si lahka tarča. Si predstavljaš, da bi kdo to delal o čem drugem kot imenih? Kitajci so malo glupi in slabi vozniki, ponavadi imajo enega sina. To bi po moje vsi vzeli za sovražni govor. Edini razlog, da tvojih videov ne, je, da so tako očitno kar neki, da te noben ne jemlje resno. Ne, in potem rečeš, ja, Teja pa Marko, ja, Teja je, kakšne zaključke ti vlečeš ven? A ti sploh veš, o kateri Teji je bilo govora, ti veš, o kateri Marko to je bilo govora, tam, ki je bila kombinacija imen, a veš? Ne veš, ker si vzel samo izseke, ki tebi pašejo.
A ja, to si napovedal za eno specifično Teo in Markota. Sorry, ne vem, kaj mi je dalo misli, da to govoriš na splošno. Katerikoli, Marko, da ne bo zdaj kdo zdaj meni tle rekel, ja, si njega omenil, s prstom pokazal na njega. Ne, katerikoli, Marko, je to lahko. Nimam pojma. A ja, pa ena opaska, ko tako izpostavljaš, da piješ vodo, res izpade, kot da piješ karkoli razen vode. Oh, bok, prav res, moram prav malo vode popiti. Bom še malo vode popil. Ja. Ej, a bi en povsem navaden čingum? Pol na enih delih imaš ful zanimiv način izgovorjave besed. Ljudje pljuvajo po meni. Tvoja naloga je zabavati ljudi. I tvoj cilj je, da se ljudje tebi smejejo. Ful mi je spominjalo na koga, ampak se nisem mogel spomniti na koga in pol mi je kapnilo. Ne, to je fucking moje. Kaj ni isto? Po meni. Moje. Po meni. Moje. A ja pa, ta del. Eno meditacijo, malo da vam začnejo se razbistriti misli. Meditacija ni za brez veze, da malo tapkate z FT-jem, če niste še nikoli tega delili, to fantastična zadeva. Okej, trolaš, ne? Prosim, reci, da trolaš. V glavnem, pol čez video se počasi umiri in sprosti, predvsem pri tistem delu, ko bere komentarje. Kar, by the way, bravo folk, res odlični ste bili. Duhoviti, zabavni in skoraj nobeni šov čez mejo. Res, kar malo sem ponosen. No in od te točke dalje ga res obrne na pozitivo. Ne moreš biti kot Marko, ima prvo črko M, ima drugo A, ima na koncu O, tisti K mu daja, veste kaj mu daja tisti K? Da bi vi vedeli, kaj meni daje ta K. In ko boš ti varal, se spomni name. Ja? Se boš spomnil? Nisem še slišal boljše metode za zagotavljanje zvestobe. In pa seveda del, ki smo ga vsi čakali. Metronom. Metronomi megla imajo več povezava, ne? Seveda, če ti gledaj z vrha, ja, megla je zvok, metronom je zvok, megla je pa, ko se oči gledaš, metronom slišiš pa z ušesi, ne? Ja, to je problem, ja. A veš, koliko ljudi v življenju nima ritma? Veš, koliko ljudi v življenju nima ene rutine? Kaj? Čakaj, kam si to zavil zdaj naenkrat? Moš vedeti, jaz uporabljam prispodobe tak in drugačne, ne? Probe potem kdaj uporabiti, če kakšno smiselno. Boš šel ti kosit travo v megli? Ja, zakaj? Sej za kosit travo ne rabiš videti, ne vem kako daleč. Ne boš šel, ne? Ne boš šel, ker ne veš, na kaj lahko naletiš. Lahko naletiš na partnerja tiste, kjer ješ ti kosit travo. Ja, in? Kaj zdaj v tej zgodbi, porivam kosilnico ali sosedo? In isto je pri metronomu. Ne pomaga ti, mislim, metronomi megla. Kaj ti tebi pomaga? Ritem, če imaš ti... Kaj ti pomaga metronom? Ne? Če je megla? Kako si lahko še par minut nazaj razumel, kako se to ne ovira in zdaj več ne? Mislim, kaj zdaj, to meglo imaš od zuna ali v glavi? Kaj ti pomaga? Ja, slišiš. Ampak moraš se tudi premikati, ne? Ne! Metronom je v življenju vsakega posameznika namenjen s to, da ima ritem. Ritem. Veš, koliko ljudi, ki gre v penzijo, umrejo. Ja, vsi! Zakaj? Ker ljudje ne živimo zavedno? Ker nimajo vsakodnevnega ritma. Kaj? Kakšen ritem ti rabi za sedeti na kauču in čakati na poročila? Mislim, da folk v penziji za ne umret, bolj ko ritem od metronoma rabi tistega od pacemakerja. Megla jih pa itak ne moti, ker tako ali tako ne vidijo pol kur. Koliko ljudi, ki so mladi, fantje, punce, ki nimajo enega cilja v življenju. Kaj ima metronom veze s cilji? Ne, koliko takih ljudi, ki rabijo metronom. Enega nisi naštel. Ampak ni dovolj metronom, ne? Mora biti tudi jasno vreme. Razumeš? Ne! Vse, kar tukaj razumem, je, da ne moreš priznati, ko si za bluzu. Mislim, to zahteva res nenormalno stopnjo egocentričnosti, da ne moreš priznati, da ti metafora ni ratala, ampak rajši eno neumnost prekriješ z desetimi novimi. Vse jaz vem, da si ti pameten. Thanks, ful rad bi ti vrnil komplimenta, ampak potem video bo malo težka.
Glej, če ne drugo, si vsaj zaključil video res navzgor. To mi je všeč, da se eden najboljših odločno praviti video o meni. Top shit. Ti si dober, jaz sem dober, oba sva dobra. Mogoče malo neutemeljeno navzgor, ampak glej, srečen konec je srečen konec. Oziroma, all is well that end well, kot bi ti rekel, da rečejo Angleži. Sej YouTube ti zdaj raste, tako da samo naprej in ti bo sigurno ratalo. Oziroma, glede na to, koliko obožuješ metronome, mogoče lahko poskusiš še TikTok. In za na konec še kupite moje majice, šalce, stole in ostale računalniške pripomočke, ker ne pozabite, vsakič, ko kupite nekaj od tega, se Borut malo zjoče. A ja pa, lajkajte in subscribejte. Ajde, čau!